Torej, danes sem v dveh vlogah, sta pa tako Mitja kot Marijana že govorila o inicijativi. Mi smo se odločili, da zelo težko vsak inkubator in tehnološki park posebej dela, v bistvu na nacionalni ravni, zato smo se združili v platformo inicijative Startup Slovenija, da v bistvu z združenimi močmi skupaj tvorimo nacionalne programe in sokreiramo nacionalni startup ekosistem. Ne samo to, sedaj se povezujemo tudi čezmejno, se pravi tako imenovani Alpe-Adria regiji in verjamem tudi, da lahko skupnimi močmi to našo skupno Alpe-Adria regijo naredimo prepoznavno v širnem svetu. Zdaj, torej, v inicijativu smo združeni ključni akterji slovenskega startup ekosistema in kot naše vodilo nam služi tako imenovani startup manifesto, v katerem smo izpostavili ključne izzive, ključne rešitve za uspešen razvoj startup ekosistema. Pa ne samo deležnikov, kot smo mi, inkubatorji, tehnološki parki, ampak vseh ključnih deležnikov, tako tudi zasebnih pospeševalnikov, programov, startup šol, skladov tveganega kapitala, poslovnih angelov. V manifestu smo se dotaknili vseh ključnih deležnikov startup ekosistema. Sami želimo sokreirati torej ključne nacionalne programe, ki startupom pomagajo od same ustanovitve do globalne rasti in v bistvu nudijo startupom tako denar, ki ga ponuja Slovenski podjetniški sklad, mentoriranje, ki ga nudijo uspešni startup podjetniki, potem izobražujemo po lin metodah, v te programe so vključeni najboljši izvajalci slovenskega startup ekosistema, izvajamo promocijske aktivnosti, vključno s tekmovanjem Startup Slovenija in imamo po celi Sloveniji dobro infrastrukturo, se pravi vseh partnerjev vključenih v ta program in imamo odlične mednarodne povezave. Skupna platforma, ki nas druži, je platforma startup.si, ki je prisotna tako na spletu, kot na Facebooku, kot na Twitterju in v bistvu skozi katero komuniciramo ne samo lastne programe, ampak programe celotnega startup ekosistema. Naš glavni dogodek je v bistvu vsakoletni izbor najboljšega nacionalnega startupa, ki poteka v okviru konference Podim. Ponosni smo na akcelerator Startup Geekhouse, kjer podjetniki poleg 75.000 evrov konvertibilnega posojila prejme tudi celoten program. V okviru Go Global programa, ki je namenjen tistim, ki so že usmerjeni v rast, se pravi malo bolj zrelim startupom, dobijo 200.000 evrov semenske investicije plus celoten program. In ne nazadnje, vsako leto se celoten ekosistem zbere na konferenci Podim, to lahko rečemo, da je mogoče sestrski dogodek temu dogodku tu, se pravi tako v Slovenskem forumu inovacij in CoinVestu. Veseli me, da je to v Novi Gorici, tako da nekako zaobjavimo celotno Slovenijo. V letu 2014 smo naredili več kot 300 dogodkov, več kot 10.000 udeležencev, več kot 24 mednarodnih dogodkov, vključenih je več kot 100 mentorjev, več kot 400 startup timov in več kot 150 člankov je bilo o tem zapisanih. Skratka, dogaja se, želimo, da se tudi vi del tega gibanja. Hvala.